Bliža se obletnica mature. Kako naj poiščem sošolce? Kako naj se lotim tega? Morda vam lahko pomagam iz zagate. Računalnik je moj zvesti spremljevalec. Sliši se dobro. Stojite mi ob strani, ko je najbolj hudo. Poveživa se. Z vašo pomočjo sem v koraku s časom. Koliko pa sem vam dolžna za vašo pomoč? Ah, raje me naučite peči čokoladno potico. Ja, z veseljem in hvaležna sem za vašo pomoč in potrpljenje. Medsebojna pomoč nas povezuje in naredi bogatejše.